Ob papežu Frančišku so danes zjutraj v baziliki svetega Petra somaševali kapucini z vsega sveta. V Rim so prišli zaradi svojih dveh svetnikov, patra Pija in patra Leopolda Mandiča, ki sta zavetnika jubileja usmiljenja, njuni telesi pa se od prejšnjega petka nahajata v Petrovi baziliki. Bodite možje odpuščanja, sprave in miru, jim je med homilijo dejal sveti oče, v središče pa postavil pomen spovedovanja in podeljevanja odpuščanja. Današnje besedno bogoslužje nam kaže dve drži. Na eni strani je veličina pred Bogom, ki se izraža v ponižnosti kralja Salomona, na drugi pa ozkosrčnost, ki jo Jezus opiše s primerom pismoukov. Zanje je bilo vse točno določeno, ob strani so puščali postavo in sledili svojim majhnim tradicijam. La tradizione vostra dei cappuccini è una... Tradicija, izročilo kapucinov, pa je po Frančiškovih besedah izročilo odpuščanja. Med njimi je veliko dobrih spovednikov in to zato, ker se čutijo grešniki. Zavedajo se, da so veliki grešniki in pred veličino Boga neprestano molijo: poslušaj, Gospod, in odpuščaj. Ker znajo moliti na ta način, znajo tudi odpuščati. Ko pa nekdo pozabi na potrebo po odpuščanju, počasi pozabi tudi na Boga, pozabi prositi odpuščanje in ne zna odpuščati. Ta, ki se čuti kot grešnik, je ponižen in zna podeljevati odpuščanje v spovednici, ostali pa znajo samo obsojati, kakor učitelji postave, ki so se čutili neoporečni. Io vi parlo come fratello e in voi vorrei parlare a tutti i confessori. Govorim vam kot brat in po vas bi želel nagovoriti vse spovednike, predvsem v tem letu usmiljenja. Spovednica je za odpuščanje, je bil iskren papež Frančišek.